ko potujemo po naši deželi, v teh, bomo rekli, kar rečemo, zgodovinskih pripovedih. Poglejmo, ne moramo reči to besedo zgodovina. Ljudstvo, nemogoče je, da bi neke zgodovinska dejstva prehajala iz roda v rod, da bi ostala dejstva. Ljudstvo doda svoje barve, svoja stališča, svojo tehtnico. Samo na koncu je rdeča nit je vedno resnica. Ljudstvo ničesar se ne izmisli in tudi tehtnica, kaj je dobro, kaj je zlo, je nezmotljiva. No, zato te tisoče ljudskih pripovedi o gradovih vedno stojijo na tehtnici. Večinoma, no, bomo videli, da čist zvedno ne, ampak gre za tega hudobnega graščaka, kaj je bilo enega trpljenja zatlačana. No, pejmo recimo danes na Ulovko pri Vrhniki, če se bomo šli kdaj smučati na smučišče slavno Ulovko, bomo, no, poglejmo, to je bil nekoč grad. Grad in v tistem gradu je živel en zelo skupuški in krut graščak. In nekega dne pride berač in ga prosi kruha. On pa tako holo in tako kruto odžene tega berača od praga, da je ta berač sicer odšel od grada, ampak ko je prišel neko razdaljo, je preklel grad in njegovega graščaka. Je rekel, plačal boš ti to svojo krutost. In kaj se je zgodilo? Nenadoma je prišla ena strašna nevihta, v grad je udarila strela in ga zbrisala grad iz obličja zemlje. Poglejmo, ne vemo, kaj se je zgodilo s tem gradom, ne vemo nič, ampak mi ves čas zasledujemo ljudsko misel v ljudski kroniki. Ta ubogi berač, naša dežela je prepolna beračev. Če vzamemo, da je Jožef II. Izdal odlok, da se vsak fant mora postati vojak in se je vrnil kot invalid in brez nobene možnosti oskrbe. In so ti berači, in koliko beračev, en revež mu je dal ta bogataš, pa ne. Ma, more plačati račun. V ljudski pripovedi je vera v zmago pravice. Poglej ti, zdaj si pa kaznovan. In bomo videli, koliko je takih pripovedi, v katerih ljudstvo išče potrditev, da zmaga pravica. In to, da beračeva kletev lahko zruši grad v prah in pepel. Kakšno upanje je to, da je verjemi, glej, gradu ni več, zato gre tako ravnal. Zato jemljamo vse te ljudske pripovedi kot neko dragocenost, ki je pomagala preživeti temu ljudstvu. Ne moreš preživeti 300 let Turkov, 400 let kmečkih puntov, 1000 let krčanstva, brez da imaš nekje neko oporo, neko vero, da je na svetu kljub vsem tem krivicam pa le pravica. No, zato so ta dragocenost te resničnosti teh pripovedi je ravno v teh sporočilih, da zmaga pravica.